Gospa Lichtenberger, želim vas vprašati vprašanje glede zaupanja Evropski komisiji. Dejala je, da se evropska zakonodaja z uveljavitvijo akte ne bi spremenila. Ali torej menite, da Evropska komisija laže? Ji ne zaupate. Zanima me, kaj menite o Evropskem sodišču. Mu verjamete, mu zaupate in zakaj potlej ne bi počakali do odločitve Evropskega sodišča? Zakaj se nam tako mudi, kaj bi lahko v tem času izgubili? Ja, herzlichen Dank für diese Frage. Warum ich auf diese Entscheidung nicht